seveda. Kar mi je všeč pri Kojcu, recimo, zdaj veliko ljudi, ki se ukvarja ali prodaja svoje knjige ali tečaje ali karkoli na tem področju neke pozitivne psihologije in podobno. Zastav si cilje, želje, naj bo to tvoje gorivo in tako naprej. Martin Kojc pa pravzaprav pravi, najbolj srečen si takrat, ko si nič ne želiš. Takrat, ko po ničemer ne hrepeniš, takrat, ko si nič hoteti, ne? Ja, zanimivo, ne? Zdajle ravno berem ponovno po, 15 letih mojstra Eckharta, ne? To je ta zanimivi mistik iz 13. oziroma 14. stoletja nemški, ne? Ki točno isto pravi, ne? Dejansko si ne smemo nič želeti, ne? Nič želeti, nič izsiljevati. On pravi, ne, od Boga, od absolutnega in tako naprej, ne? Izredno zanimiva knjiga, ne? Malo težja, ampak je izredno zanimiva, ne? Nemške pridige in traktati in trdi isto in dejansko je pravi. Zanimivo je pa tudi to, ne? Ker mojster Eckhart točno isto pravi, ne? Pravi, Bog je povsod. Ni nujno, ne, da sploh greš v cerkev. Bog je povsod. Bog je v lesu, pravi. Bog je v kamnu, vse povsod. In je bil seveda zaradi svete inkvizicije potem klican na odgovornost, ne, umrl v neznanih ali okoliščinah, še zdaj ne vejo, ali je pokopan v Kelnu ali je v Avignonu, ker je šel k papežu pol na zagovor, tudi ampak po lastni želji. No in še danes se ne ve, kakšna je bila njegova smrt in niti kje je pokopan. Zdaj, sama imam to izkušnjo z postavljanjem ciljev, od polne lune do polne lune, dnevni cilji, tedenski cilji, letni cilji, target zadeve, vse take in drugačne stvari. In hkrati potem tudi izkušnjo s tem, da kaj pa, če samo zaupam v proces življenja. Življenje je bolj mirno.